Salam alaikum. Malaikum salam. Malaikum salam. A kdo pa si? Afwan. Ana la afham luhatek. Mumkin tektelema arabi? Ma kdo podnapise? Kajfe? Ne bi kofeta, hvala. Kako ti ime? Ana Taissha. Taissha. Me veselim. Odkud si? Arabija. Arabija. Ne vem, kje je to. Taissha, govoriš slovensko ti ali ne? Govoriš slovensko? Slovini? Ja? Ne? Ne. La, la. La. Izvoli, Taissha. Šukran. Come on, everybody! Znaš arabsko? A znaš arabsko? Ne. To se pa z meni z rokami. Meni je bilo to čudovito. Čudovito. Zdaj ne vem, če razumeš slovensko, je brez veze, da mi govorimo sploh. Sej sem vaša, nad seba. To! Čudovito, prekrasno. Zdaj me lahko vprašate, kar mi hočete. Jaz sem se pa že veselil, da se bomo z rokami pogovarjali. Pa je padalo voda. Ob pauzi. Brane? Taissha, wow. Lepa si, seksi si, lepo plešeš. Ampak žal ne. Kaj, ne, ne, ne. Enkratna si tole bilo doživetje, ki si ga bom zelo dolgo zapomnil. Taissha, to je bil zelo, zelo zvit nastop. Odela si se pod tančico skrivnosti, nas pošteno nakurila. In šla. Ne, in odplesila tako, kot je treba. Prava si profesionalka, že tukaj
Vdihavam parfum, no. Še to, še del pa je. Prekrasno. Moram povedati, da sem imela kar težav. Tale točka je drugač dolga 6 minut in sem mogla dati na 2 minuti. Moram povedati, da sem se kar matrala s tem, da... Branko, da lahko podaljšamo to? Ne. Se bomo pol zmenili. Ja, ja. Boljš. Dajmo glasovati, Brane. Ja. Ne, verjetno. Seveda, moj odgovor je tudi ja. Wow, da pa ženska reče ja. Vsi moški, ne vsi. Taissha. Taissha, pardon. Videli smo že veliko trebušnih plesov, ja? Ampak to je bil pa res presežek in zato bom rekel ja. Trikrat ja, greš na srednji krok. Hvala. Hvala. Šukran, ne? Šukran. Ko se reče hvala? Šukran. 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 No. Šukran. Ja. A drugič prineste... Imate kakšno... Kako se reče snake? Kačo. Kačo. Kačo, imam kakšno večjo, manjšo. Čim večjo? Po... A resno? Ja. Čim večja, tem boljša. Bom, obljubim. Ok, hvala. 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 Čau. Hvala.